SK. Ej hej. Ej hej. Balkanska federacija. Grška je bela. Rusija rdeča. No, naprej. Stolp osvobojenja. Ti. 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 Tvoje okno za zelenim spi. V njem blesti mesec in čudežna krajina. Zeleni žabi kralj jaha na kostanju. Smrt prihaja. Excelsior. Trrr. In. Si tam. Sam. Svet opajam zlatimi slutnami. Srca budim. Duše budim. Sladko grozdje je boljše od san. Orangutan. Dober dan. Ej hej, dve. Ej hej. Dežuje na sive ljubljanske hiše, da se zagrinjajo v sivo zaveso pred soncem. V Trstu nam požigajo edinost. Krist je prišel v društvo narodov. Ne, to ni tisti dobri, tisti lepi, z glorijo ljubezni obžarjeni. Pseudo Krist je v Ženevi. Kako, ali tudi v Ženevi dežuje? Krist je prišel med rjave puntarje. Tam na sivi ulici stoji in izganja pismarje in farizeje. Strelja in ubija. O, ti ovči, ti beli narod. Ali spoznaš zdaj, kaj si? Admiral, Charleston, četrtek. Tema se svetlika. Ljudje niso lahko samo opice, marveč lahko tudi osli. Ravno kar ga vidim. Jaz ga celo slišim. Predavanje. Kuhinja zvečer. Zatišje. Temza se svetlika. Lonec medu. Konec. Pika. Veseli, dinamični, relativni. Vsako bitje se rodi v trpljenju. To nam je skupno. To ni obupno. Bojujemo se v stremljenju. Veseli, dinamični, relativni. Gledamo življenje iz daljav smrti. Vsak dan jadramo v veliki prostor na belih čolnih sanj. Poljubčene je kakor morje. Njena jadra so temno svilnate pomladne noči. Nje zvezdnato čelo zlato blesti. Nerazodeta tajna pisava v nostranosti mladim mrličem. Pred kapitulacijami. Poslednje obhajilo. Imaginarno človečansko društvo narodov. Društvo različnih čednosti v Ženevi. Sterilni parlamentarizem. Tajna diplomacija.
Amerika, zlati dolari. Duh je hitrejši od Orient Expressa. Neron v rdečem krvniškem plašču. Človek prosi, naj bom človek. Na piramidi, kakor mrlič v marmornem grobu. V srcu ljudi so zlati dolari, oči nas peko od pepela. Elektromotor brni, brni, brni po mojih zobeh. Ogenj pod skalo gori, gori, gori. Socializacija zlate produkcije, konec razvoja, konec, o človek, o človek, človek z zlatim srcem stoji na beli piramidi. Prvič. Kakor krt gre črni vlak pod goro, za sivim oknom siv obraz. Čez okno se sklanja dama z glace rukavicami. Statika žalosti, melanholija, dežela, svetovni dogodki in revolucije, kralji, umetniki. Tu pa te slamnate strehe. Po strehi žvižga nekdo, žalostni marš. Marš, človek, iz dežele krivice. Debelo sonce se izprehaja, kakor debela mesarica po vasi. To sonce je žalostno. Ranocelnikom. Ob večerni uri nas poboža mrak, napolnjeni ribji mehurji. Človek, hočeš v zrak, v prsih čutiš peroti, pa bi se razpel. Kulturni hotentoti, kdo ti bo verjel? Ti si v dan konjunkturi, ta petrolej smrdi. Daj vina stari kulturi, da izbljuje svoje smeti. Kons ABC. Ostani mrzlo, srce. Cinik. Transformator. Orient Express v Parizu, na viaduktu. Okovi na rokah. Avtomobili tečejo, jaz pa ne morem. Moja misel elektrika je v Parizu. Von medicin z klinik. Fuj. Pljuj, zaničuj. Fuj. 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 Sonce se smeje. Sonce se smeje mrličem. Vi s pekočimi lici in srci pekočimi, z ustnicami vročimi, prepevajočimi sveti pravici. Trdi asketi v jopičih modrih, z mislijo trdno, v bodočnost uprto in z resignacijo v črnih očeh. Jaz sem razkošje. Gospodom pesnikom, kot v peklu, v zakajeni vinski kleti, od jutra zbrani pa do polnoči, pisatelji, slikarji in poeti, dušijo svežo strose in moči,
Obrazi njih mrtvaški so in bledi. Njih srce jih peko, kot ogen vic. Popivajo ob bedi in besedi. In javkanje, to njihov, je poklic. Gostilna je njihova zavetnica. Pa ne velja še, kar je že nekdaj. Jaz pojdem tja, ker beda in krivica temnita zlati kraljevski sijaj. Ponižanje, trpljenje, glad in beda. Tam naj spoznanje željni duh spregleda.